Prva stvar, to je res preizkusa na starše. Ampak prva stvar, ki je zelo pomembno narediti, da si mi sami se pogledamo v oči. Ne? Rečemo, lej, res sem se zlagala, res sem prikrojila resnico. Da povemo, da to res ni v redu. Pa da mu tudi povemo razloge, zakaj smo mi to naredili. Ne, da opravičujemo to laž, ker laž je laž, ne? Zakaj ti oči nisi povedala, da je bila tista le bluzica 75 evrov, rekla si mu pa, da je 25? Zakaj si ti to naredila, ne? Bo otrok rabo vedeti. Ja, lej, samo lahko je svoje razloge povem. Ampak kdaj stvari, da to ni ok? Otrok ve in čuti, da to ni ok. Ker otrok je še toliko čisto bitje, da zelo dobro razloči, kaj je prav in kaj je narobe, ne? Ja, in da pač rečemo, ok, naredila sem narobe, strah me je bilo, nisem se upala soočati s tem, le, to ni ok, bom delala na tem. Bog ne daj pa zanikati resnice, da zdaj še zanikamo, zlagali smo se, pa še zanikamo, da smo se zlagali, ne. Takrat pa otrok dobi dvojno sporočilo. Ne? Takrat v bistvu zelo otrok stik sam sabo zgubi, zakaj? Ker on ve, da se je mami zlagala. Ali pa on ve, da se je oče zlagal. Točen ve. In se zanaša na te svoje občutke. Verjame tem svojim občutkom. Če mu mi rečemo, ne, ni res. V koga bo otrok podvomil? A bo v nas, a bo v sebe? Najprej bo podvomil v sebe. In bo počas začel stik sam sabo zgubljati, ne bo več sam sebi verjel in bo verjel vsem okrog, sebi pa ne več. In tako rečemo počas zgubila vest, ne? Ja, pa rečemo, joj, tako je ta otrok, nima se in ne ve več, kaj je prav in kaj je narobe. Ja, mi smo mu vzeli ta stik s sabo, ne? Smo dajali dvojna sporočila. Zbrav, otrok je nekaj čutil in je prav čutil. Mi smo mu pa rekli, da to ni res. Verjame nam. Ker nima drugega, nima se na koga drugega opredne. Zato je tako pomembno vedno govoriti resnico. Tu, če sem jezna, pa nočem, da otrok vidi, da sem jezna, pa mi grozen, da sem jezna, pa mogoče niti sama, ne vem, da sem jezna. Pa mi otrok reče, mami, si ti jezna. Se je zelo fajn ustaviti, pa pomisliti, a sem, a nisem. Lahko rečem, ok, jaz sem jezna. Lahko pa rečem, ne, lej, se nisem jezna, samo hitim, ne vem. Ali pa rečem, ok, če sem utrujena, rečem, lej, utrujena sem, pa sem malo bolj odrezava, ne, nisem jezna. Ampak vsa ta vprašanja, neko nas otrok preverja, je v bistvu nam otrok dela uslugo, mi ogromnega stika sabo lahko prek tega dobimo. In njega učimo, kako obdržati stik sabo. Takrat to je samozavest, ne, samozavedanje, ta beseda se stavlja, samozavedanje. Jaz sem samozavestna takrat, bolj ko se zavedam sebe, pozitivnih in negativnih stvari, bolj sem samozavestna, manj sem ogrožena. S tem otroka tudi samozavesti učimo.